Torej, zdaj bom dokazal, da je vsak generator elektromotor in vsak elektromotor generator. Namreč tukaj imam v tej napravi en elektromotor iz enega pralnega stroja, ki ga zavrti tale veter. Te lopute so narejene po vzoru avstralskih elektrarn. Torej, če to zavrtim, se zavrti generator, to pomeni, da zavrtim magnet v magnetnem polju in tukaj pokaže merilnik napetosti, da dobivam izmenično napetost. Seveda, merilnik lahko tudi meri izmenično napetost, to pomeni, da če ga bom preklopil navzgor in na voltmeter, bom dobil kar nekaj voltov napetosti, če to zelo intenzivno zavrtim. Zdaj, sposoben sem vrtenjem prstov pridobiti 4, 5, celo 6, skoraj 6 voltov izmenične napetosti. Torej, tukaj imamo model elektrarne, seveda, mi to malo manj koristimo kot Avstralci iz bojazni do ptičev, medtem ko Avstralci pa imajo, ker so tako daleč vsak sebi narazen, ima skoraj vsak dom temu podobno elektrarno.